Disciplinske odločitve, vrnili so vam pa začasno mandat. Mandat je bil začasno odvzet. Zdaj spet tukaj, jaz upam, da je ta odločitev ustavnega sodišča začetek konca neke spirale zlorabljanja državnih institucij. Pričakujem, da bo režim zdaj malo premislil na daljnih korakih. Zdaj pričakujem, da bo vladna koalicija sedaj vzela v obravnavo resne probleme, ki jih ima ta država in se bo nehalo ukvarjati predvsem z mano in z opozicijo in Slovensko demokratsko stranko. Kakšno je pa konkretno sporočilo odločitve vsem tistim, ki so glasovali za ta začasni odvzem? Zdaj v Sloveniji ima po ustavi ljudstvo in ljudstvo odloča neposredno na referendumih in z volitvami preko poslancev. Se pravi, poslanci niso nad ljudstvom. Teh 58 poslancev, ki je glasovalo za odvzem mandata, ki ga je podelilo ljudstvo, se je dvignilo nad ustavo in nad tiste, v imenu katerih odločajo. To je bil nek akt, zavržno dejanje, s katerim je ta vladna večina s pomočjo dveh, pa vsaj ene opozicijske stranke, dveh opozicijskih strank, storila nekaj, no, kar se v parlamentarnih demokracijah doslej praktično še nikoli ni zgodilo. To je bil neko dno vsega tega dogajanja in najmanj, kar se pričakuje od teh 58 poslancev, je neko iskreno opravičilo za to, kar so storili. Če ne drugače z odlogom. Gospod Janša, kako je zdaj, kakšni so vaše provizije do izhoda, da boste lahko jutri na primer šli na klauzuro stranke in tako naprej, kako je? Prvič, jutri ni nobene klauzure stranke, ne. Jutri je posvet poslanske skupine, deloma strokovnjaki, seje nekaterih organov stranke, skratka, nič od tega, kar pišete po medijih. Kaj pričakujete od jutrišnjih razprav znotraj strankarskih? To, kar se je doslej vedno dogajalo na pač takšnih srečanjih, predvsem jutri poslanska skupina oblikovala program dela za naslednje leto. Malo bo minilo 100 dni, odkar je vlada nastopila ta mandat. 101. dan bo začel delovati strokovni svet Slovenske demokratske stranke, ki bo potem ne samo sproti spremljal to, kar vlada dela oziroma kar vlada ne dela, ampak bo prihajal v javnost tudi za svojimi rešitvami. Torej, ocenjujete, gospod Janša, da ta odločitev ustavnega sodišča nakratko pomeni tudi že, oziroma nakazuje na končno odločitev, da bo se tudi ostali poslanec? No, zdaj, odločba, tako kot je napisana, meri celo na več, ne, meri na to, da se bo razveljavilo del zakona o poslancih, kjer ni predvidenega ustreznega ali pa zadostnega, po mojem mnenju, ni nikakršnega pravnega varstva proti takšnim zlorabom, kot se je zgodila z odvzemom mandata preko glasovanja 58 poslancev. Pričakujete?